Posavski gostinci so si s podjetno sezono nekoliko pomogli po zaprtju v času epidemije v pomladnih mesecih. Zdaj pa so morali svoja vrata ponovno zapreti. Ja, za nas pomeni spet eno prilagajanje. So neke izjeme, kot je dostava hrane, pa prevzem oseben v lokalu. Mi bomo se tega poslužili. Tako da smo že pripravljeni na to od marca, ker smo že enkrat bili zaprti. Mi že dostavo normalno delamo kot prej. Malo se je dostava povečala glede na to, da so lokali zaprti, ampak vseeno smo padli na nekih 30% prometa. Vendar z dostavo ne morejo nadoknaditi izgube ob zaprtju. Kako bo z zaposlenimi, še ne vedo. Kar se tiče natakarjev, nekaj bomo vključili v dostavo, ampak mislim, da tudi ne bojo mogli doseči nekih polovičnega delovnega časa. Tako da verjetno nekaj bo šlo na čakanje, kar se tiče, mislim, da okoli 6 natakarjev bo tako šlo. Koliko pa imate zaposlenih? 16 imamo zaposlenih, ja. Drugače pa tudi še 12 študentov, ki zdaj pač ne bojo mogli nič delati. Bomo videli, kakšno povpraševanje. Določene bomo dali na čakanje. Prilagajati bomo sproti, ko ne moreš vedeti, kako je. Se vidi, da se iz dneva v dan dogajajo spremembe, težko nekaj planirati. Posledice so pa za naše podjetje so v letošnjem letu velike. Izguba prometa je ogromna, je že več kot 30%. Gostinski lokali nikoli niso bili vir okužb, zato se nam zapiranje zdi neupravičeno, pravijo na Obrtno-podjetniški zbornici, ki je proti ponovnemu zapiranju gospodarstva. Tukaj je tak ali pa tak zagotovljena neka zadostna razdalja, tako da niso problemi gostinski pa frizerski saloni, ampak je problem drugje. In kaj gostinci pričakujejo od države? Nič veliko. Računamo bolj na sebe kot na državo. Ja, od države verjetno bo še slabše, kot je bilo. Pa si bomo mogli sami pomagati, koliko si bomo. Upam, da bomo vsaj toliko z dostavo naredili, da bomo pokrili stroške pa zaposlene. Daje pomoč, bom rekel, bolj na načelni ravni. Eno osebo smo samo zaposlili z papirji, ker so taki postopki javljanja, kdaj kdo dela, kdaj ne dela, da ogromno birokracije. Ogromno birokracije, ampak nekako bomo speljali. Bomo že. Na zbornici sicer pričakujejo, da bo država prizadetim pomagala v obliki temeljnega dohodka. Absolutno temeljni dohodek, ki je zdaj v novem paketu 5, ki je predviden 1100 evrov, to je za samozaposleno osebo. Potem zagotovitev plačila delavcem, to pomeni čakanje na delo od doma, ki naj bi bilo 100%, ne 80%. Od države zahtevajo tudi, da jim v celoti pokrije vse fiksne stroške, vključno z najemninami, ter da se jim v tem času zamrzne odplačevanje bančnih kreditov in lizingov.